Po podatkih Združenih narodov je na svetu okoli 200 milijonov migrantov. Vsak dan ljudje zapuščajo svojo domovino ter z upanjem na boljše življenje vstopajo v tujo državo. Za otroke je sprememba okolja v prvih letih težak izziv, ovirata pa jih tudi jezikovna in kulturna različnost. Žal jim je še težje, ker so jim pogosto kršene otrokove pravice, zapisane v Konvenciji o otrokovih pravicah. Prisluhnimo otroškim sporočilom in njihovim izkušnjam. Kdaj sem bil žalosten, pa nisem mogel reči, ko nisem spoznal jezika, pa sem jokal. Zame bom delila eno neprijetno izkušnjo, ki se mi je zgodila, ko sem šla v Interšpar. Namreč nek starejši gospod je odprl okno od avta in mi povedal, da sem maškar že mimo. Takrat sem se počutila zelo slabo in neprijetno. Enkrat pri kosilu sem svojo prijateljico spraševala, ali je to svinjina, in me pokimala in nisem vedela, ali je res. Zato nisem sploh jedla. Ko sem bila v prvem razredu, sem imela rojstni dan. Moji prijatelji so mi hoteli čestitati, ampak so bili presenečeni, ker sem jim povedala, da mi muslimani ne praznujemo rojstnih dnevov in da ne želim, da mi čestitajo. Enkrat mi učiteljica pokazala na stol in mi je povedala, da je to stol. In sem ponavljala stol. In parkrat, ko smo to ponavljali, je kar naenkrat rekla, oziroma pokazala na tem, na stolu in mi je vprašala, kaj je to. In mi je bilo čudno, a ni bilo prej le stol. In zdaj kar naenkrat je bilo to, kaj je to. Drugi ljudi, ko dođu v drugu državu, bistvo voli da su dobri do njega. Volim te pričeva mama Riči, menila džav, taj ponosno sam pimande. Rada bi vam povedala, da smo vsi človeki enakopravni in jaz, ko sem iz druge države, sem tudi človek, sem punca in smo vsi enaki. Spodbujajmo strpnost, večkulturnost, spoštovanje in uresničevanje otrokovih pravic. Pomagajmo jim olajšati pot v novo življenje ter spoštujmo njihovo dragoceno drugačnost.